Zdravo, moje ime je Vanessa in dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Danes bomo delali favorite tega meseca, tako da gremo video. Prvo bom pokazala moje beauty izdelke oziroma ja, tako da vam, ja. Večino teh izdelkov smo dobili na BBMULJ, torej na blogerski konferenci in sem jih zdaj nekaj časa testirala, da vam jih kar pokazala. To CC cream sem sicer imela gor tak dvakrat, ne, 4krat in je dansko ful pač vrej, tak danes imam tudi gor in se mi zdi, da sploh ne vidiš črte, pa dodala sem še tako malo concealera tu pod okami in se mi zdi, da dansko ful good job, ker pač jaz nimam neke ful pimples ali pa kaj tajega, tako da je, mislim, ima dovolj dober coverage. Jaz sem tudi prej uporabila, je pa od Erboriana in to mislim, da je bolj nova znamka pri nas in je kitajska nega obraza. Potem druga stvar, ki jo imam, je od L'Occitane, ta hand cream, ki jo uporabljam pač skozi, tak parkrat na dan si dam gor in diši ful, pa dansko ful pomaga in dam si čisto malo, tako da še imam kar pač dosti, ne, ampak OMG, meni to ful diši, všeš pomagati. Diši, ne? Ja, sem bil ljubo. Potem imam pa od Makeup Revolution šminki oziroma lip gloss in pa šminko. Ta je take bolj nude barve, ampak ni ono ful nude. In pa to je lip gloss, ki jo imam gor zdaj in pač meni je res amazing. Potem vam bom pokazala olja. In prvo je olje za lase, ki sem že, mislim, da govorila o njem, ampak je pač res tak najboljša olje, kar sem jaz že dolgo časa probala, ampak mislim, da je tudi kar drago, vam bom spodaj linkala, če najdem. In pa drugo olje je tudi za lase in je Rickinsonovo oziroma castor oil, ki je od malince in je poslala testiranje, tako da za zaenkrat je ful vrej, dam si na obrvi in pač jaz sem to že enkrat uporabljala, sicer ne od malince in dejansko mi je pač spremenila, oziroma ne spremenila, ampak več obrvi imam, da sem bila prej. Da, če gledate moje one ful stare videe, tako pred 5 leti, pa zdaj je razlika v obrvih. Zdaj pa spet uporabljam to, pa na trepalnicah in to dvoje se mi zdi res ful dobro. Če bom našla stvari, jih bom linkala od spodaj, da jih lahko greste kupiti. Ja. Not sponsored, nič od tega, to sem v bistvu samo vse dobila za stojn, ampak ni sponsorirano, kakorkoli. Potem imam še za obraz, o tem sem že kazala, mislim, da sem že imela v favoritih in to je ta gel od Vichyja, ki pač, kot vidite, mi ga bo zmanjkalo. Tak čist prazen je in si mogla jih novega kupiti in to me res žalosti. In pa še ena krema, ki je od Noele in je krema s polžjo slino in je bila na Štartaj Slovenija. Zdaj jo uporabljam res tak, mislim, ne uporabljam je dolgo, kaj teden, dva, malo več. In dam si jo ponavadi tako direkt pod oči, pa tako tu okoli. Potem, ko si dam od Vichyja gel gor, da loka in moisture in pač zaenkrat je meni tako res ful vrej, pač ko sem si jo že prvič, se mi zdi, da sem imela tako, jaz nimam gub nekaj, ampak več tako spodaj imam tako, se mi zdi malo kriz, tako se dela gube, I guess. In je dansko ful sprememba, ko si vzela to gor. To jaz res priporočala in tudi to smo dobili na BBMULJ. In pa še zadnji dve stvari, ki smo tam dobili, ki vam jih bom pokazala, ki so pač trenutno moji favoriti, je ta od Makeup Revolution highlighter in je v bistvu taki, oziroma ni highlighter, ampak je strobe balm, torej tak si natapkaš gor in pač meni je ful vrej in to je tak gold ball color. In pa potem zadnja stvar, ki smo dobili na Beauty Blogger Smitha, pa je ta Nelly Pot deodorant, ki si ga dam gor, če vem, da grem čez cel dan nekam, zaradi tega, ker jaz še imam botox, ampak kot sem že 100krat povedala, če si cel dan nekje, pa pač vseeno nagli švica, pa se zdi vseeno pol neki von nastane, I don't know, ali pa pač malo zašvicaš, je to res legenda, pač, ja. Eno stvar še imam. To pa je ta Pure Coconut lahko maslo za telo, ki je kokos in
Meni se dansko zdi, da ima kokos tak von, ampak je tak ful, ne vem, da samo me razložiš, ampak greš tak z roko noter, zgleda, kot da skoro nič ni produkta gor, taka ful zanimiva struktura je, ampak je meni ful vrej, pač. To je spa od Afrodite in ne vem, lani sem že imela eno, pa pač je pol nisem skozi uporabljala, to pa uporabljam vsak dan na nogah in pa stopalih. Pa pač komolcih, zaradi tega, ker ja, me moti, ko imaš ful tak grobo. In pač res, ta stvar je meni najboljša od teh pač krem za telo, zaenkrat. In nisem že konec z produkti, mislim, ja. To pa sta dve stvari, ki sem si ju sama kupila in sicer Clear Active za obraz, njegov obraza, eno je tonik in eno je micelarna voda. In vam bom kmalu posnela video mojo skincare rutino oziroma winter skincare routine, nekaj v tem smislu, ker pač sem ful spremenila spet rutino. In da pač boste videli, kaj uporabljam in kaj delam, ker pač meni se ti videi ful zanimivi, da če bi radi to videli, bom naredila neki poll na Instagramu. Ja. To je to od teh beauty stvari, beauty related stvari. Zdaj pa vam bom pokazala še druge stvari, ki jih uporabljam in sicer Tech. To so te JBL slušalke in so pač meni so res svetovne, skozi jih uporabljam. Najbolj všeč mi je zaradi tega, ker ko jih prižgem, se mi konektajo na telefon, pol si jih konektam na računalnik, ampak ko dam na računalniku pauzo in grem na telefon gledati video, se kar nazaj tja povežejo. Da pač meni so res ena izmed najboljših, mislim, nisem uporabljala nekaj slušalk, ampak so mi res ful vrejo in mi ni žal, da sem si jih kupila. Bile so znižane, ampak če si boste šli kupiti, samo toliko, da boste vedeli, to ni tak ful debelo, tako da jaz imam male uhe in mi jih na čisto pokrije, kar je meni pač okej, ker pač kulsko mi bolj zgleda pa to, ampak mogoče, če imaš večje, jih je lažje imeti bolj dolgo časa gor, ali pa malo bolj take ovalne oblike, zaradi tega, ker te mi dansko tukaj tako na uhi moče sedijo in pol, ko jih imam po par ur gor, ko editam video ali pa kaj takega, pa si jih dam dol, me tak, ne me boli, ampak pač je tak mali čuden, tak malo mogoče boli tu uha, ta zgornji rob. Ampak ne bi imela drugih zaenkrat, ker še nisem našla bolj zanimive, boljše. Teda ja, res, te so ful super. Vam bom linkala od spodaj, so tako okoli 70, ne, med 70 in 100 evrov, moje so bile znižene, tako da so to snidala okoli 70. In pa potem še en produkt, oziroma ja, je ta od Magic Plannera planner, ki ga imam že 3. leto zapored. Tudi to sem dobila kot darilo, da ne bo pač pomote, da boste vedeli, da ne bo kdo slučajno kaj mislil. Imam ga že 3. leto in prvo je bilo tako, da sem ga hotela, pred 4 leti sem se ga hotela kupiti, ampak sem dobila enega drugega za rojstni dan in potem sem se ga 7 leto kupila in mi je bil res ful všeč. In potem smo lani začeli nekaj vrste sodelovati z Magic Plannerom, tako da zaenkrat uporabljam njihove, so mi res ful super. Dač pa tak ful je planerov na marketu in se mi zdi, da pač ful dosti je dobrih, pa vrejo, tako da realno pač you do you, najdite, kjer planer vrejo, meni je ta res ful dober, ampak razmišljam, da mogoče naslednje leto ne bom imela takega klasičnega planerja, ker itak delam, si bom enkrat hopefully naredila svojo linijo planerov, ker to že hočem tak 5 let, preden smo sploh imeli v Sloveniji tak množično planerja, res sem si jih jaz naročala, pa sama delala. In pač enkrat upam, da bom lahko naredila svoje planere. Do takrat pa bom verjetno si kupila sam tako malo, mogoče po mesecih, ker na tak vsaki dan jaz preveč pisujem, ker enostavno pozabim. To je to. Glede mojih najljubših serij ta mesec je definitivno bila Sabrina, ne vem, kako se reče, ampak mislim, da je neki Dangerous Adventures of Sabrina, oziroma Sabrina the Teenage Witch, ki je na Netflixu in vem, da se dogaja v istem univerzu kot Riverdale, tako da pač ne vem, ampak meni je Sabrina boljše kot Riverdale, meni je ful dobra serija in komaj čakam drugo sezono. Potem American Horror Story, ne vem, če sem že govorila, mislim, da sem v prejšnjih rekla, da je moj najljubši. American Horror Story in pa Grey's Anatomy, to so moje najljubše serije tega meseca. Filmi, kjer so moje najljubši filmi tega meseca? Ne, spet sem gledala Black Panther, ki je itak meni eden od najboljših superhero moviesov, in pa Infinity War. In meni je to vse tak amazing. A ja, oh my god, pozvala sem povedati. V roku 3-4 dneh, ne, 5 dneh sem pogledala 5 sezon Brooklyn Nine-Nine, lažem, v 6 ali 7 dneh sem pogledala 5
5 sezon Brooklyn Nine-Nine in to je v bistvu komedija neke vrste, 20 minut traja in pač, če imate čas gledati kjero serijo, bi jaz vam ful predlagala Brooklyn Nine-Nine, pač res, ker je to meni ena izmed res najboljših serij ever. Tako da ja, to je v bistvu to za ta video. Ful fajn je hoditi na faks, tega mi nisem povedala, pač dansko je ful fajn na FDV-ju zaenkrat. Malo me je strah, ker prihajajo kolokviji in vse te izpiti pa take stvari, da pač me je malo strah, ampak se mi zdi, da bom že nekak, hopefully, če ne pa pač, ne vem kaj bomo. Ampak ja, to je to. Pa si gledajte videa, če vam je bil všeč, ga lajkajte, ne pozabite se naročiti in pa followajte me na Instagramu. Spodaj mi lahko napišete ideje za videe, lahko mi napišete bilo kaj ideje, true crime, normal videos, pač karkoli bi radi videli. Morate vedeti, da so ljudje, ki gledajo samo true crime in samo normalne videe in pač ne bi bilo fair, da bi eno izključila. Poleg tega, jaz osebno rada delam vse videe, pač meni je favorites full fine snemati, gledati, what's on my iPhone, meni je to full fine, poleg itak true crime, ki je moj tak passion že po mojem od malega. Teda ja. Ja, nisem povedala tega, spoznala sem dve tak pred kratkim youtuberki, ne Alenko, Anito sem spoznala pred kratkim, pač poznala sem jo preko YouTubea in to smo se poznale, ampak smo se živo spoznale in pač jaz vam ne znam razložiti, ampak je ena izmed tak najboljših ljudi, ki sem jaz kdarkoli spoznala, ever, pač amazing. Pa spoznala sem tudi Sandro, ki ima tudi YouTube kanal in jo pa spremljam že od samega začetka, tudi, mislim se Anito tudi, ampak se nikoli nismo tak poznale, pa nikoli se niti nismo tak face pogovarjale, ampak smo se spoznale na BBMULJ, torej na blogerski konferenci, smo se pač te videle v živo in spoznale in pač tudi ona pač, dejansko je toliko dobrih ljudi v tem vlogger universu, je pa tudi tako malo bolj širi ljudi, ko pač te ful ignorira pa to, ampak o tem ne govorila, ker dejansko noče imeti kakršnega koli bifa, ampak so ljudje, ki pač si tak ok thanks, ali kaj, pač v tem smislu. In je neka hierarhija pa te fore, ki si pač misliš, pač ne vem, tak nedostopnost pa te. Ampak ja, to niso favoriti, sam tak sem hodila povedati. Hadija!